Danes smo še prav posebej počaščeni, z nami je legendarni Lado Leskovar. Lado, Lenc ste skoraj da ujeli za rep, pa me zanima, če ste se že kaj sprehodili po promenadi. Pa nisem ga ujel za rep, ker jaz se Lendu, Lentu posvečam že zadnjih 15 let. Ker pred 15 leti sem tukaj pel, sem bil pa lansko leto tukaj in tukaj je nastalo tudi ime Lado in doktori, ker tukaj je bil Bajaga, moj prijatelj, ki ima instruktorje. In pa sem rekel, no, če imaš ti instruktorje, jaz bom imel pa doktorje. In pa je rekel, što če ti doktor, pa sem rekel, pa veš kaj, pri teh letih je fajn, če imaš doktorje blizu. No, tako da, kaj se Lenta tiče, jaz to spremljam z velikim veseljem, sem počaščen, da sem letos tukaj. Pravim pa, da sem pri 14 leti pel dal na velikem odru, pomagal organizirati en koncert slovenske zabavne glasbe. In vem tudi, kdo nastopa. Sem bil pred kratkim v Beogradu in k meni je prišla Esma Redžepova, ki se pa prijatelja, ki se vedno objameva in tako, in rekla, što mi je bilo lepo v onom Lentu v Mariboru, ki je tukaj tudi nastopila. Tako da, dober glas se sliši tudi do Beograda, deleč, evo. Tako. In to je rekla v televizijski oddaji, kjer sva bila skupaj, ki je ogledal poprečju 4 milijone ljudi, kar ne vem, če si kdo v Sloveniji lahko privošči. Tako mimo glede o Lentu. Wow. Zdaj, če smo že pri teh letnicah in obletnicah in vse, če se ne motim, letos mineva natanko 41 let, ko ste vi tistega davnega leta v Dunaju zapeli meni zelo ljubo vse rože sveta. Vojno pesem sicer, pa me zanima, kaj mislite, ljudje še zmeraj čakamo na tisto pomlad, tako kot vi v tisti pesmi, ali smo se sprijaznili s tem, da je zmeraj na svetu nekaj narobe? Pravi ljudje čakajo na pomlad, ker morajo verjeti v nekaj lepega, ker če bi upoštevali samo tisto grdo, kar se okoli nas dogaja, bi bilo grozno. Jaz sem tudi optimist, čeprav pravijo, da optimist je samo slabo informiran pesimist. Ampak mislim, da človek mora imeti nekaj lepega v sebi in gledati v lepšo bodočnost. Predvsem pa pripravlja to lepšo bodočnost tistim, ki pridejo za nami. Zato se jaz ukvarjam tudi s pomočjo otrokom pri UNICEF-u, zato mene tudi zanimajo podnebne spremembe in tako naprej. Ker bi rad, da bi to, kar bomo pustili za nami, bilo lepo, vsaj tako lepo, kot imamo mi danes. Držimo pesti in zelo uspešen večer vam želimo. Upam, da bo vse odvisno od občinstva, ki je pa v Mariboru ta pravo. Jaz namreč Maribor poznam od leta 1963, ko sem v Unionski dvorani 13. februarja zmagal na oddaji Pokaži, kaj znaš in to je bil moj prvi javni radijski nastop in začetek moje profesionalne kariere, kar pomeni, da sem že dolgo na sceni, ne? 45 let, čeprav se pa moja profesionalna karijera začela že pred 50 leti, ker sem leta 1958 že pel čez poletje na eni terasi v Portorožu, igral kitaro in pel. No, ampak jaz se pol naredim malo mlajšega in pravim, se imam šele prvih 66. Hvala lepa. Vse lepo želim. Arneku, sva si bila. Že dolgo nisva si, malo da se srečava, nobeden ne zrti. Ali nis mogoče je, da v množici obraz, ki me kup in bil je vse, zdaj komaj ne spozna. Oh,